Gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Župan za vas. Tokrat je v naš studio prišel župan občine Moravske Toplice, Alojz Glavač, ki ga prijetno pozdravljam. Dobrodošli. Dobar dan. Smo že v petem mesecu leta 2017 in vaš občinski svet je konec februarja že sprejel proračun za naslednji dve leti, pa ga kar dajva razdelati po posameznih področjih, kam ste usmerili finančne puščice v teh dveh letih. Ja, večino stvari je dejansko usmerjenih v obvezne naloge občine, ne, to pa so od predšolske vzgoje, osnovnega šolstva do obveznih občinskih javnih služb, od vodooskrbe, čiščenja in odvajanja voda, vse do vzdrževanja investicijskega letnega in zimskega cestnega omrežja, pločnikov, javne razsvetljave, potem varstvo in pomoč starejše populacije, se pravi doplačilo v domovih za starejše in pa v pomoč na domu. Potem klasična štipendijska schema občine Moravske Toplice, prevoz šolskih otrok in še je teh nalog. Seveda za to gre približno 60% občinskega proračuna. Ostalo pa potem namenjamo neke investicijske dejavnosti, ki pa seveda je omejena seveda z dejstvom, da je sredstev tudi vedno premalo za tisto, kar bi si želeli. Na kratko ste že omenili investicije, katere so, katerim boste dali poudarek v naslednjih dveh letih? In v teh dveh proračunih smo nekako več sredstev namenili za investicije v krajevne ceste. In to je dosti tega, tako da ne bi posebej našteval. Se pravi, večji in manjši odseki tja od 60 metrov nekega asfaltiranja ali preplastitve, pa tudi do več kot kilometer. Potem je v Bojini zaključek izgradnje javne razsvetljave pločnikov in pa preplastitev cestišča v smeri od križišča državne ceste, izhoda za avtoceste proti Plečnikovi cerkvi. Potem je javna razsvetljava ob kolesarskih stezah, ena je v smeri Tešenovci Moravske Toplice, drugo leto je potem smer Martjanci Moravske Toplice. V Martjancih seveda en krak kolesarske steze oziroma pločnika ob državni cesti. Seveda pa nekaj stvari pa namenjamo tudi projektiranju. To pomeni, projektirajo se pločniki ob državni cesti v Sebeborcih, Fokovcih in vse tja gor, kjer so naselja do Plosenjakovec, kjer seveda tudi poteka skupaj z direkcijo za ceste, projektiranje dveh mostov, križišča, pločnikov. V enem izmed vaših zadnjih uvodnikov v občinskem glasilu Lipnice ste zapisali tako: ob dejstvu, da vlada že tretje leto zapored nima ustreznih razpisov za evropska sredstva, razen za mestne občine, je situacija za našo občino in manjše občine še težja. Glede na to, da ima vaša občina kar 28 naselij, se vam na tem področju resnično dogaja krivica, to lahko rečemo. Tako je, financiranje občin v bistvu v Sloveniji ni ustrezno. Seveda tu zdaj še lahko prištejemo zraven dejavnik, da je v sedanje finančni perspektivi strategija oziroma operativni program črpanja sredstev namenjen drugim ciljem, tako imenovanim mehkim ciljem in pa, kar sem že v uvodniku občinskega glasila napisal, pametni urbani strategiji. Vemo res, da je problem v urbanih središčih promet, potem pa tudi varstvo zraka, se pravi same emisije, posebej v zimskem obdobju. In seveda, tu je namenjeno kar precej sredstev tem ukrepom, so pa vse ostale občine, večinoma tega podeželske, ki pa seveda pri teh razpisih neposredno morajo sodelovati. Zdaj področje kohezije in pa Evropskega sklada za regionalni razvoj pa itak namenjeno za ostalim projektom, ki se izvajajo še iz prejšnje finančne perspektive, to so vodooskrbe, kanalizacije v večjih centrih tudi,
Tako da v tej finančni perspektivi zaenkrat manjše občine, razen teh lokalnih akcijskih skupin, LAS projektov, nimamo velikih možnosti. Zdaj, nekaj je čezmejnih projektov, tu imamo nekaj na zaloge. En razpis je trenutno tudi aktualen, kolikor imamo informacije, bomo uspešni. Vezano je seveda tole na Koceljevino, oziroma tole obmejno socialno kmetijstvo in podjetništvo, povezano tudi z možnosti zaposlovanja težjih kategorij, oziroma težje zaposljivih kategorij prebivalstva. Drugače pa usodo tega delijo večinoma vse manjše občine v Sloveniji. Torej, financiranje teh projektov tudi v državnih proračunih, ki sta sprejeta za naslednji dve leti oziroma za 17. in 18. leto, ni predvideno ustrezni razpisi. Pa še ena težava je, spomnili se boste v preteklosti, so obstajale tako imenovane regijske kvote, kjer so občine bile upravičene do določenega obsega financiranja infrastrukture. Tega zdaj ni, Slovenija je razdeljena na vzhodno in zahodno kohezijsko regijo in financiranje projektov poteka nekako vertikalno, torej po posameznih ministrstvih navzdol. Tudi včasih tako, kdo je komu bliže politično. Verjetno se kaj pogovarjate z ostalimi pomurskimi in slovenskimi župani. Kakšno je vzdušje med njimi? Tudi takole mračno, kot sem da se sedaj zaznal pri vas, kar se tega tiče? Ja, vzdušje je mešano. Glejte, župani na nek način moramo zagotavljati, da življenje teče v teh naših krajih, občinah. Simptomatično je seveda, da skupnost občin Slovenije in pa tudi državni svet, kjer je nekako zastopstvo lokalnih interesov, nista potrdila skoraj nobenega dokumenta, ki se navezuje na financiranje občin. To je tako imenovani zakon o izvrševanju proračuna, kjer je določena višina povprečnine za posamezno leto. Sicer je vlada spoznala svojo zmoto in zdaj nekaj popravila. Vsako leto dopolnjujejo recimo to povprečnino za kakšne 3,5 evra, ker ob dejstvu, da seveda se nekateri sektori pravo povečuje financiranje, veste, da je plače v javnem sektorju, da so šle gor, da so sindikati zdravnikov dosegli nekatere stvari pri plačah. Nam je pa seveda na občinskih ravneh, nam je pa to neposreden izdatek. Vi veste, da občine morajo financirati praktično vse plače v vrtcih, tisto razliko, kar seveda ostane od staršev, kjer je pa socialna kapica oziroma cenzus. In recimo za našo občino je izdatek za vrtce letno 1 milijon evrov. Gospod Glavač, Slovenija ima pripravljen razvojni dokument o vizijah naše države vse do leta 2050, dokument Slovenija 2050, vizije razvoja naše države. Ste bili recimo župani vključeni v kakšno projektno skupino oziroma pripravo tega dokumenta? Glejte, dokument je pripravljala vlada. Kolikor veste, tudi javnost ve, je za to plačala določena sredstva, torej so nastajali ti dokumenti izven samega ministrstva, pristojnega za razvoj oziroma službe vlade za razvoj evropsko kohezijo in ob določenih smernicah. Ko smo mi seveda v državnem svetu dobili ta dokument v obravnavo in razpravo, smo opazili par ključnih stvari, ki so zaskrbljujoče. Prvič, dokument sega daleč v prihodnost, drugič, sploh ni operativen, tam so neke želje, ideje, cilje. In kar je najpomembnejše, seveda na področju razvoja lokalne samouprave, ker temu sledi tudi strategija do leta 2020, je zapisano, da Slovenija ne potrebuje pokrajino oziroma regij. Da, pač to ni dolgoročni cilj. Vi pa veste, da na celem kupu področji življenja in tudi delovanja neke družbe država ne zmore narediti oziroma napraviti stvari tako, da bi Slovenija bila tudi
decentralizirana država, da bi bil enakomeren regionalni razvoj in podobno. Tako da, ko smo to videli, smo rekli, gledajte, ta dokument z vidika lokalnih skupnosti ni primeren. Ampak, če bo prišla na oblast druga vlada, ki pa zagovarja pokrajine, se to lahko hitro spremeni? Ja, dokument je vizija, ne? Tako da teh vizij, strategij in načrtov je ogromno, verjetno še kakšni, ki ležijo po predalih vladnih in drugih institucij. Problem je z operativnostjo takih dokumentov. Lepo je, da imamo cilje, vendar vseeno tudi, kadar pišemo vizije in cilje, je dobro, da so nekako opremljeni z izvedljivostjo in z realnostjo. Mi moramo seveda kot država gledati svoje slabosti in prednosti in seveda to vse take dokumente tudi neposredno implementirati. Zdaj, naša prednost je lahko tudi majhnost, ampak v tej majhnosti moramo videti svoje priložnosti. Zdaj, na tej drugi stopnji razvoja lokalne samouprave nam še pa pri regionalnem šolstvu, pri regionalnem zdravstvu, pri regijskih projektih infrastrukturnih in pri tudi drugih institucijah, ker so občine enostavno prerazlične in premale tvorbe, da bi lahko dosegli nek enak razvoj po celi državi. Vem, da zagovarjate idejo, da bi se morala naša država tesneje povezati z državami višegrajske vzhodne Evrope, ki jo tvorijo Poljska, Češka, Slovaška pa Madžarska. Povezujejo nas tako geografske kot seveda kulturne vsebine, vezi. Zdaj, kaj bi recimo tako povezovanje s temi državami konkretno pomenilo za vašo občino oziroma za Pomursko regijo, ki je zelo blizu tem državam? Glejte, najprej to, da sploh mi tukaj v Pomurju mejimo na tri države in torej zelo dobro zaradi neposrednih stikov poznamo in urejenost oziroma strukturiranost teh sistemov. Recimo Avstrija, Madžarska in tudi Hrvaška. Se pravi, vse te države imajo tudi strukturiranost drugega nivoja, to pomeni imajo neko regionalne institucije, ali so to župani, ali so dežele, ali so becirke, ali karkoli. To je prva stvar. Torej, že če hočemo na enaki ravni sodelovati, je prav, da smo nekako tudi primerljivi, ker ne bo nekdo z, ne vem, varaždinske županije se pogovarjal z županom Hodoša. Saj se bo, ampak ni enak nivo. Ali pa Moravskih Toplic, da ne bom piker. Višegrajska skupina držav pa seveda je tista država, ki je v Evropo prišla podobno kot mi. Torej, kasneje, kot so države, ki so začele to evropsko idejo, torej Benelux in pa Francija, Nemčija kot glavni motorje. In seveda, te države tudi imajo enake probleme, pa enake izzive. Pa ne samo do migrantske krize, ki je pač problem Evrope zdaj v zadnjem času, ampak tudi v razvojnih vidikih. Vse te države so iz vidika in demokratičnega zaostanka v preteklosti in tudi infrastrukture, ne nazadnje, standarda ljudi, plač, penzij, ne vem, vseh teh sistemov so nekako v istem interesnem polju. In Slovenija je imela povabilo nekje tam okrog leta 2004, če se ne motim, vendar ga je takrat nekako zavrnilo. Zdaj, kako poteka to sodelovanje, točno niti ne vem, ker je to področje zunanje politike, je pa prav, da bi pri celem kupu vprašanj ne nazadnje tudi financiranja, kmetijstva in podobno bili seveda interesno bolj skupaj. Morda smo pri drugem tiru, ki pa ima druge probleme zadaj. Ostaniva midva v Pomurski regiji in greva na vodovod sistema B. Ta zgodba sicer v zadnjih mesecih je izginila iz javnosti, ampak nekako smo se prej pogovarjali, da še vendarle seveda problemi niso odpravljeni, še kar nekaj odprtih zadev je ostalo. Kaj se dogaja na tem projektu? Ja, Pomurski vodovod v tem našem delu, kjer govorimo o sistemu B, 12 občin upravne enote Murska Sobota, ima še kar nekaj belih polj. Veste, da v tej prvi fazi izgradnje ni vse zgrajeno, tudi ne sfinancirano.
V vseh dokumentih, kar jih jaz poznam, je predvidena gradnja drugo fazo, tako imenovana optimizacija sistema in pa dograditev tistih področij, ki so se zdaj izostale. Tudi v naši občini imamo nekaj krajev, ki niso pokriti, ali so manjši, ali pa tudi so imeli ustrezno neko vodooskrbo. In tega je še za okrog 30 milijonov evrov za narediti v vseh treh sklopih. Seveda pa je lepotna napaka tega, da v državnem proračunu za dve leti ni predvidenih nobenih sredstev. Tako da, zdaj, kar se naše občine tiče, bomo mi in tudi proračuna imamo te tako strukturirane izdatke, vsako leto namenili približno 300 tisoč evrov, da bomo postopno gradili tisto, kar nam manjka, ampak to bo trajalo kar nekaj let. Prav bi pa bilo seveda, da je ta projekt zaključen, ker nekako vodooskrba tudi zdaj, ko smo zapisali to pravico v ustavo, je le elementarna stvar. Vse prej kot ceste, javno razsvetljava in kaj drugega. No, dobra novica za pomurske občine je vendarle bila ta, da je vlada podaljšala zakon o razvojni podpori pomurski regiji za dve leti, na voljo okrog 3,5 milijona evrov sredstev, ki jih velja izkoristiti. Tako, lepotna napaka tega pa je, ne, da tudi za ta zakon v sprejetem državnem proračunu ni denarja. Torej je podaljšanje od tistega prvotno načrtovanega za leto 18 kot zadnje leto podaljšano v leto 19. Tako da se bo moralo s tem ukvarjati verjetno že po volitvah kakšna druga vlada. Upamo, da bodo ta sredstva prinesla kakšna nova delovna mesta, in ko smo že pri novih delovnih mestih, se bom spet navezal na enega izmed vaših uvodnikov v občinskem glasilu Lipnica, kjer ste mlade nekako usmerjali v poklice, ki izobražujejo za storitvene dejavnosti. Jo drži, v bistvu tudi zato, ker sem kar nekaj časa prebil v strokovni šole, kjer sem poučeval elektrotehniko in praktični pouk elektronike. Vem, da seveda in naša okolica in tudi doma potrebujemo čedalje več izobraženih ljudi z področja tako imenovanih naravoslovnih znanosti. Namreč tudi, če gledamo strukturo nezaposlenih, imamo ogromno družboslovja, težje zaposljive izobrazbe na vseh nivojih, do magisterija in doktorata, po drugi strani nam pa primanjkuje čisto elementarnih poklicev, ki bodo tudi in so že, recimo v Avstriji, bolje plačani od kakršnegakoli uradniškega ali pa družboslovnega dela, da se tako izrazim. Primanjkuje nam poklicev, recimo nedavno mi je direktor Term 3000 rekel, da rabijo 7 kuharjev in jih ne morejo dobiti. Res je, da je take poklice tudi potrebno plačati, ker vemo, da Radenska šola izobražuje kuharje in torej kje so? Tam so, kjer jih bolje plačajo. Tudi ta vidik morajo predvsem delodajalci upoštevati, zato sem tudi v uvodniku tam napisal, da je problem tudi pri delodajalcih. Namreč, če hočemo, da bodo mladi šli v poklice, ki jih rabimo, bo te poklice potrebno tudi ustrezno finančno vrednotiti, ker je stvar povezana. Starši, otroci se odločajo za poklice, ki so atraktivni in tudi, ki so zaposljive. Ena kaprica na tem mestu, menda vaše komunalno podjetje Čista narava že leta išče zidarja, pa ga še vedno ne more dobiti. Ja, res je, to se mi je potožil direktor Čiste narave. Jaz sem mu svetoval, da naj razpiše kakšno štipendijo, vendar je rekel, da je popraševal v Maribor, ker je najbližja gradbena zidarska šola v Mariboru. In da je zanimivo, ne, da celo področje mariborske te šole ima nekaj teh dijakov pisanih. Torej, problem ni samo tule pomurski, je kar državne. Ne. Morda bo pa k temu, kaj pripomogel zakon o vajeništvu. Vendar, to je že druga zgodba.
Dejstvo je, da sem nagovoril in starše in mlade, da razmislijo, ker je zdaj tudi čas odločanja, ko se pisujejo v izobraževanja različnih stopenj, da razmislijo ne samo, kar je mogoče naša največja srčna želja, ampak tudi, kaj bo tisti poklic, od katerega bomo lahko živeli. Poglejva še v prihodnje dneve in tedne v vaši občini. Začela bi z volitvami za nadomestne člane oziroma z novimi volitvami v krajevni skupnosti Fokovci, kjer je več kot polovica članov odstopila in to terja nove volitve, ki bodo 20. maja in seveda velja povabiti krajane in krajanke Fokovcev, da se te volitve udeležijo. Tako je, vabim jih tudi po tej plati oziroma po tej poti preko vaše televizije, da se čim večjem številu udeležijo in seveda s tem nekčin zagotovijo, da tudi kraj Fokovci, ki je krajevna skupnost, ima svoje vodstvo. Namreč pred kratkim je tam odstopila večina članov sveta KS in so potrebne nadomestne volitve. Precej se bo zvrstilo tudi ostalih dogodkov na prostem v vaši občini v prihodnjih tednih, vse ta tja do poletja, katere bi izpostavili, kam bi povabili občanke in občane, ter seveda ostale, ki jih to zanima, da bi se udeležili različnih prireditev. Ja, glejte, prvi tak večji množičen dogodek bo, kjer seveda imamo tradicionalno vaške igre v Ivanovcih. To bo prvi vikend v juliju. Potem so nekateri dogodki, ki so čisto krajevnega ali pa društvenega značaja, recimo, ne vem, prevzem avtomobila v Berkovcih in podobno, gasilskega vozila. Potem je tu te poletne tržnice v samem centru Moravskih Toplic v organizaciji Term, društev in pa našega TICA. Imamo tudi 20-letnico vrtcev občine Moravske Toplice. Potem je javno komunalno podjetje Čista narava ima 20-letnico, potem se približuje že občinski praznik septembra. Mes je pa še cel kup tekem, gasilskih veselic in pohodov in podobnih stvari. Toliko pestrega dogajanja, da vaše občanke in občani sigurno ne morejo reči, da nimajo na voljo dovolj dogodkov in da bi jim bil dolg čas v teh prihodnjih tednih. Ja, ne morejo reči ne občani in občanke, pa tudi turisti, ne, ki obiskujejo našo občino. Seveda so v dveh največjih turističnih centrih, torej Vivato in pa Termah. Krati tudi pri manjših ponudnikih prenočiš in teh storitev. Tudi lovske veselice so zelo zanimive. Ne? Hubertova maša v Bogojini, potem v Prosenjakovcih je lovski tabor poletni za osnovno šolce in podobne stvari. Še to, vaša občina je zelo turistično obarvana in seveda velja povabiti vse, ki bi želeli doživeti ta turistični trip občine, da obiščejo različne turistične točke v vaši občini in izkoristijo prihodnje, verjetno, toplejše dneve, da si popestrijo kakšen vikend ali pa dan tudi med tednom. Tako, turistične točke so te naše kulturne sakralne znamenitosti, selo Plečnikova cerkev Martjanci. Če dalje več turistov, pa seveda gre nekako tako pot, da si sami izbirajo in trase in točke in hoje. Tako da je ogromno pohodništva in pa kolesarjenja. Namreč, kljub temu, da je tole področje Goričkega seveda redko naseljeno, ne, in nekako tudi demografsko pada, je pa to raj za seveda kolesarje, ki tudi dosti kratko se z njimi pogovarjajo, vidijo več kot mi sami včasih v naši regiji. Kako je lepo, kako je zdravo okolje, da tudi ceste niso tako slabe, kot mi včasih mislimo in podobno. Tako da tega je več in tudi ta institucionalni turizem ni samo več vezan na same, ne vem, Toplice, ampak gostje spoznavajo destinacijo širše, ker edino tako lahko tudi odnesejo neke vtise in priporočajo pač tudi naslednjim generacijam vtise.
Hotelske sobe so verjetno vse posod približno enake. Tako da tisto, kar nam ostane v spominu, poleg tega je pomembno z turističnega vidika. S tem turističnim povabilom v vašo občino bova končala najin današnji pogovor. Gospod Glavač, hvala za vse te informacije in želim vam vse dobro pri vašem delu. Hvala lepa in tudi hvala vam za povabilo in pozdrav vsem, ki naju gledajo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam pa hvala za pozornost in nasvidenje do naslednjič.